Dragi koledniki, kot ste videli letos, naša akcija poteka nekoliko drugače. Nekateri boste šli ravno tako kot družine od vrat do vrat, drugi boste povabili prav vse tiste, ki nekako čutijo z našimi misionarji preko zloženk, ki smo jih pripravili, preko svojih župnikov, duhovnikov in seveda tudi sicer nagovorili ljudi, da naši misionarji v ljudstvih, ker doživljajo našo bližino, tako molitveno, kot seveda tudi v svojih darovih. Ker ste se vključili tudi v teh razmerah v to trikraljevsko akcijo, se vam seveda v imenu iz misionarjev tudi iskreno zahvaljujem. Oni vam bodo tudi posredovali razna svoja doživetja, kaj so tam naredili prav z vašo pomočjo in kakšne imajo tudi načrte za prihodnost. Predvsem pa naj nam novorojene dete da moči upanja, da bi tudi mi v zvezdi vodnici, kakor so modri z vzhoda, iskali in tudi našli zveličarja.